To sem ravno prej sem povedala fantom, to ni več hec, ampak jaz sem dejansko 9 let delala v tovarni dušika duše, težko fizično delo. Prej sem jim povedala, da sem ob 6 zjutraj stala pred 10 vrstami dreka, v bata škornjih in spit as lopato. Imam še zdaj roke čisto uničene, da moje roke niso lepe, nikoli bile in tudi ne bodo. Pa nič za to, ampak med tem, ko sem vse to počenjala, sem poslušala dobro glasbo, brala poezijo, lepe knjige, leposlovje, spoznala nekaj, en kup noro dobrih ljudi, ki so še danes moji prijatelji, nekateri so danes tu. Hvala, ker ste me kalili, ker ste mi pokazali, ker sem pač nekakšen samorastnik. Zelo zgodaj sem šla od doma s 17, pretepen otrok, tako. Zato sem danes zelo ponosna nase, ker sem sledila temu, kar je bilo v meni ves čas. In mislim, da mi je celo ves tisti drek v tovarni dušika duše pomagal, da sem postala tak človek, kakršen sem. Tako.
Jezreela Tzmeitje Zreela Pšenica Met klasjem pa Sreća, nesreća.